Hej, čau, vsi, hej, prej gremo v Boldija. Poglejte to, top youtuber. Drugi sem, trenutno sem drugi, rezultati so trenutno javni. Zgubljam samo za dober procent, tako da prvi link v opisu tega videa. Te pelje na glasovanje. Če še nisi glasoval in bi rad, da jaz zmagam, beži, prva povezava v opisu. Hvala, hvala, da ste me spravili tako visoko. No ja, v glavnem, gremo zdaj igrat to. Čau vsi, Denko tle in dobrodošli nazaj v Boldis Basics. Spet igramo to, upam, da je to zadnji video na, vsaj na tej igrci od Boldija. Obstaja še več igrc potem. Ampak najprej je treba to, to originalno, končati. Malo sem raziskoval optimalne strategije in mislim, da sem naletel na eno dobro. Še prej pa bom poskusil unita pravilni račun za tretje vprašanje, tisto, kar rata težko. Tako da skočimo v story mode. Ej, stari. Neč, zdaj ni važno, moraš pobrati pač ta dva zvezka. Prvi zvezek je itak easy, ne. Ne moreš faliti, razen če si pač slab v matematiki. In potem pa pride na vrsto drugi zvezek. In seveda vemo, da pri drugem zvezku pride ta zadnji račun tak težek, ne. Lahko bi celo rekel, da nerešljiv. Tako da dejmo provati, najprej seveda, da ne zafrknemo kaj tukaj. Tako da to je 16 in... Ta račun tukaj, ta tle. Ja, ta zvok dela. Tiho, tiho bodi, čakaj. 3, 1, 7, 1, 8. Ne, ni pravilen. Jo, kaj? Hej. Ne morem premikati glave. Torej se nekaj zgodi. In kdo si ti? Kaj je to? Kdo je to, a? Kaj si ti? Okej, odkrili smo neko skrivnost od Boldija. Torej, to ne reši tistega računa samo prej nekaj. Torej, 3, 1, 7, 1, 8, če napišeš kot rešitev za nerešljiv račun, pride to. Skrivnost. Okej. A kaj piše na teh zidovih? Please help me. Kaj, prosim, pomagaj. A to piše? In ta tip tukaj se pojavi z oranžnimi očmi. Okej. A zdaj moram iti ven z igrice, ali kaj? Ne vem kako. Mislim, da ne moreš nič narediti tle. Okej, to je torej to glede tega. Hvala vsem, ko ste rekli, naj upišem to številko. Zdaj pa dajmo dejansko premagati tega tipa. Ajmo start, story mode. Okej, zdaj se moramo ogreti malo. Razmigamo prste. In gremo tega plešastega tepčka premagati. Trik je, da rešiš pravilno vse račune, ko se jih da dejansko rešiti. In potem moreš teči čim več, ampak moreš paziti, da te ravnatelj ne vidi. In najboljše je, če tečeš v učilnicah. Zato, ker se ti napolni nazaj energija, kar dobiš zvezek, no. Torej, to je nič. To je 14. In to tukaj. Lahko kar stišneš OK. Stari se razjezi. In zdaj hitro teči. Boldi prihaja. Tukaj gremo levo. Pazimo, da ni ravnateljke. Tukaj gremo tukaj. To je sweeping. OK. Skoraj sem zafrknul. Zdaj tukaj. Tukaj je ta principal's office. To je prvi zvezek, ki ga treba. Poberemo še te škarje. In zdaj zvezek. In imamo 8, 3 in okej. To je baje ena od najboljših strategij, če ne najboljša strategija. Ne. Okej. Ne ti. Presneto. Bom tukaj vzel sodo. Problem je, ker zdaj Boldi ve, kje sem. Tako da verjetno nam ne bo ratalo to v tem poskusu. Ja, Boldi mi je prav za petami. In šel napačno smer, mislim, da sem šel. Ne, prosim, ne, no. Šli smo. Dej, Boldi, dej me, prosim. In pol mi je dal nek teleskop. Dobro, to je bil prvi poskus, ampak. Moramo se pač zanašati na srečo. Okej, to je prvi zvezek. Bil sem premalo hiter, nisem še dobro ogrel. Tako da, to je bil v redu ogrevalna runda. Vse v redu, dobro, mislim, da lahko tečemo. Ravnatelj, hej. Dobro, da nisem tekel zdaj. V učilnicah mislim, da te sploh ne more videti. Ravnatelj, kadar tečeš. Ne vem niti, če je to kaznivo, no, vendar po hodniku ne smeš. Likar sem stekel mimo ravnatelja. Ne vem, kako me ni opazil. Dobro, zgremo. Tista tipinja. Škarje, hitro. Škarje. Kaj? Ej, škarje sem uporabil na njej. To ni fair. To zna biti problem. Boldi je tle. Dobro, zdaj moramo iti v to sobo. Ravnatelj ne sme biti blizu, kad te ne pusti iti v njo. In vzeti to ključavnico. To je zelo pomemben predmet. Presneto. Škarje, ja. Roza škarje. Boldi, jaz sploh ne slišim. Ne ve, kje smo.
Dobro, zdaj gremo sem noter. Dobro, zdaj bo vedel, kje smo. Zdaj bo vedel. O, Boldi! Boldi! Hej! Ne, to pa ni fair. O, presneta reč. Prepočasen sem bil, to je problem. Prepočasen sem bil. Zdaj bomo tukaj vzeli sodo. In tukaj tudi. Hej, Ronatelj. Ne, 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 ne! Okej, zadnji zvezek. Zadnji zvezek. Congratulations. You found all 7 notebooks. Ajmo, dejme. Okej. Zdaj me ravnatelj ne sme videti. Evo ga ravnatelja. Etak zdaj ne morem več teči. Tako da mislim, da bo to v redu. Dobro, zdaj grem tukaj. Boldi, jaz sploh ne slišim, ej tako daleč je. Okej, to je mogoče to. To je mogoče finalna runda. To je mogoče tisto, kjer ga premagam. Zdaj moram iti v to stvar. In to so pred zadnja vrata. O ne, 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 ne ti, ne ti, ne ti. Prosim ne. Prosim ne. Ne, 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 ne. Yes, yes, tam je izhod, tam je izhod. O, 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 o. Yes! Yes! Ej, negrca se je zaprla. No, v glavnem, to je bil Boldi's Basics. Klasik. To je prva igrca od Boldija. Pol obstajajo vsaj še dve ali tri. Ampak ta prvo, ta Boldi's Basics in Education and Learning, znano tudi kot Boldi's Basics ali pa Boldi's Basics Classic, smo premagali. Odkrili smo tudi skrivno stvar z unim gližastim računom, tako da hvala tistim, ki ste napisali, naj napišem tisto. Ampak zmagali smo. Premagali smo Boldija! Ojoj, to sem snemal 2 dni. Problem z Boldijom je, ne, da tist je lahko še tako perfekten. Vse temelji na sreči. To je bila optimalna strategija, ki sem jo zdaj jaz nerdil, ne. Ampak še vedno deluje samo od, ne vem, 5% časa, 10 mogoče. Mislim, ravnatelj in ona s kolebnico, vsi razen Boldija, imajo popolnoma random, popolnoma naključno narejeno pot. Boldija lahko zmanipuliraš, da gre sem ali pa tja, ne. Problem je, ka moraš teči, da to narediš, in ravnatelj je lahko kjerkoli in te vidi, in pol je konc. Ona s kolebnico te lahko fajn zafrkne, razen če imaš škarje, tako da... Ja, vso srečo z njo, ne. In ma verjetno je najhujši uni tip, uni first prize, ki te hoče objeti. Tista metla, Sweeping Time, je dejansko bila zelo prijazna do mene. In nogavica je pa itak super v bistvu za optimalno strategijo. Ampak to je to, Boldi's Basics. Spustite like, ker smo opravili nekaj tako težkega. Ne vem, mislim, da je 2020-2020 način per Five Nights at Freddy's vseeno težji. Ampak to je tudi bilo presneto težko, ej. Ja, če ne se pa naročite, članstvo pa to, glasujte za me za top youtuberja, link v opisu, uvigir 15% popusta s kodo Denko. In ja, se vedmo kasneje, ne. Vse najboljše vsem, ki imajo danes rojstni dan. In lepo se imejte in solato pojejte. In pa matematiko se učite, ker če ne vas bo profesor lovil z ravnilom po šoli, očitno. Ja, dobro. Upam, da vam bo fajn šlo v šoli. Adios.